glagol živeti. Ko pomislim na glagol živeti in pomislim na svetopismo, se zmeraj spomnim doma, kada je Jezus prišel, da bi mi imeli življenje in bi ga imeli v izobilju. In ko mislim na izobilje in ko mislim na svetopismo, se zmeraj spomnim dogodka, čudeža, ki se ga danes že omenil, pomnožitev kruha. 5000 mož, žene, otroci, 5 hlebov v dveri. Ste se ga vprašali, kako je ta čudež izgledal, kako se je to zgodilo? 5000 mož, plus njihove žene, plus otroci, ki smo rekli, da jih je bilo malo več kot 1,2, se pravi tako. Recimo, da tam 10, 15, 20 tisoč ljudi. To, kaj ti gre recimo v to ljubljansko kahlo, te stožice, tam nekaj. Bili so lači, so spravi, dajte in jaz nimamo, pride fant, reče, jaz imam, kaj imaš 5 hlebov, 2 ribi. 5 hlebov, 2 ribi za 20 tisoč ljudi. In kaj je bilo potem? Kaj se zgodilo? Jezus je rekel, dajte sem, blagoslovil je in začeli so deliti. Začeli so deliti. Ni bilo gore kruha, gore rib, ne? Začeli so deliti. Jaz sem prepričan, da res pa niso vedeli, kaj se dogaja. Predstavljate si stavijo stožice, na tem koncu na vzhodni tribuni nekdo odpre svoj sendvič s posebno salamo, ta na zahodni tribuni tega ne vidi, ne sliši mogoče za voha, ne. Ljudje niso vedeli, kaj se dogaja. Kdo je prišel, ponudil košaro, vzel je ven, zase za družino, 5 hlebov, 2 ribi, za 20 tisoč ljudi. Ni bilo gore kruha, ni bilo gore rib. Delili so. In na koncu smo pobrali 12 košarov stran. Glejte, to je naše življenje. Ne pričakujte velikih stvari. Ne bo gore kruha, ne bo gore rib. Bo pa vsakdanji kruh. Bog vsak dan daje 5 hlebov in 2 ribi. Ni veliko, sploh če imaš veliko familijo, ampak znese. Včasih treba ribe nasoliti, včasih kruh nasušiti. Ampak znese. 5 hlebov, 2 ribi, vsak dan je to. Ne pričakujte velikih stvari. Gore kruha, gore ribi. Če imate v sebi nekoga, ki vam kdaj pa kdaj reče, da vas mrad, in mu kdaj pa kdaj to zelo verjamete, ste že zmagali, nimajo vse. Če imate v sebi nekoga, ki mu lahko rečete, da ga imate radi, in kdaj pa kdaj to zelo res mislite, ste že zmagali, nimajo vse tega. Če so vaši otroci starejši od 12 let, pa še niso pobedili od doma, ste že zmagali. Ste že boljši starši, kot Jožef in Marija. Nimajo vsi tega. To je naše življenje. En sam velik čudež, ki ga ne opazimo. Ker je premajhen, 5 hlebov, 2 ribi, ni omembe vrednost. Ampak prehrani 20 tisoč ljudi. Cel svet, vse nas. To je naše življenje, to je hoja za Jezusom. Jezus je večjim ljudem rekel, hodi za menoj. Ta glagol hoditi v tem svetopisenskem izvirniku, v grščini, v aramejščini, kaj že bilo, ne pomeni samo fizične hoje, pomeni bodi kot jaz, živi kot jaz, postani mi podoben. To je hoja za Jezusom. Hoja za Jezusom je zabavna. Vsi vemo, vsi smo na poti za Jezusom in ko se odpravimo z Jezusom na pot, ko gremo najprej z njim, je super, gremo, hitro in včasih smo hitri, da prehitevamo Jezusa. Kaj je, zdaj se neče pojmo, tempo. Jezus gre v svojem tempu, on že gre. Kdo bo povedal, če ne on? In mi se malo pehamo, Jezus pa ne, v svojem pametnem vrhu. Se malo pehamo in gremo z Jezusom v štrici. In to je krasno. Če greš nekomu v štrici, se lahko pogovarjaš, si lahko pogledaš v oči, se lahko primeš za roke, objameš čez ramo. In Jezus govori, da nam srce gori v nas, kot učencema na poti v nebost. Ampak pot je dolga. In se mi spet malo peham, moramo se ustaviti, da si dušo prevežemo, čevelj prevežemo. In rečemo, ti Jezus, ti kar pa pridem za tabo, In če to privezovanje duše in čevlja traja tako dolgo, se lahko zgodi, da nam Jezus skine sporoči. In smo kar na lepem sami na tej poti skozi življenje. In gremo, in lahko tudi zaidemo, in pademo, in se ranimo. In kar na lepem je naše življenje polno samih nepravilnih glagolov. In bom zdaj povedal, prebral zgodbo iz Evangelijo, ki jo poznate, ki ste jo slišali že toliko, da ste že siti, ampak bom povedal še enkrat, ker je tako naša, ker je tako resnična. Vi pa med tem premišljujte, kaj so rožiči, do katerih bi radi prišli, kdo so ti prasti, ki vam teh rožičev ne dajo, kdo je pa oče pa ve.
Nek človek je imel 2 sina. Mlajši med njima je rekel očetu, oče, daj mi delež premoženja, ki mi pripada. In razdelil jim je imeti. Čez nekaj dni je mlajši sin spravil se stvari skupaj in se odpravil v daljno deželo. Tam je z razuzanim življenjem zapravil vse svoje premoženje. Ko je vse zapravil, je v tisti deželi nastala huda lakota in začel je trpeti pomanjkanje. Šel je, se pridružil meščanom tiste dežele, ki je poslal na svoje posestvo past svinje. Želel se je nasititi z rožiči, ki so jih jedle svinje, pa mu jih nihče ni dal. Šel je vase, to zna biti relativno dolga pot. Šel je vase in dejal, koliko najemnikov mojega očeta ima kruha v obilju, jaz pa tukaj umiram od lakote. Vstal bom šel k očetu in mu rekel, oče, grešil sem zopr nebo in pred teboj, nisem več vreden, da bi se imenoval tvoj sin, vzemi me za enega svojih najemnikov. In vstal je, šel k očetu in ko je bil še daleč, ga je oče zagledal, se ga usmilil, pritekl je, ga objel, ga poljubil. Sin mu je rekel, oče, grešil sem zopr nebo in pred teboj, nisem več vreden, da bi se imenoval tvoj sin. Oče pa je naročil svojim služabnikom, brž prinesite najboljše oblačilo in ga oblecite. Dajte mu prstom na roko, sandale na noge. Ta moj sin je bil namreč mrtev in je užival. Bil je izgubljen in je najden. Zvezdna noč nad menoj je lepša kot Van Gogova slika. Moje srce pa v grozi klepeta. Zvezdna noč je lepa, a moja stiska velika. Zvezde sijejo v noč, a v moji duši je tema. Jezus, ti si gospodar vsega, ti gospoduješ tudi moji temi. Sliši me, ko kličem te, ko vpijem tebi iz globočine dna. Stegni svojo roko, prosim, k sebi me vzemi, naj tvoj objem bo močan, naj mi dihati ne da. Jezus, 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 Jezus. Včasih se mi zdi, da sem zapravil vse, kar si mi podaril. Svet me slekel je do golega in mi ukradel prsta iz rok. A kamor seže pogled, vse si zame ustvaril, a prav vse bi dal, da bi spet smel biti tvoj otrok. Jezus, ti si gospodar vsega, ti gospoduješ tudi moji neveri. Sliši me, ko kličem te, ko vpijem k tebi z globočine dna. Kot izgubljeno ovco najdi me, kot izgubljeno drahmo me poberi. Naj tvoj stisk bo močan, naj mi oditi več ne da. Jezus, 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 Jezus. In ko sem daleč, ti pritečeš in me objameš. Vem, da nisem vreden, a žejno pijem tvoj objem. Kot tolikokrat že spet me vsega prevzameš. Ne razumem, kako lahko sploh kje drugje sem. Jezus, ti gospoduješ vsemu, ti si gospodar mojega veselja. Sliši me, ko kličem te, ko vriskam k tebi v radosti. Naj življenje moje odslej vodi ena sama želja, da bi nekoč pridružil se ti z očetom v večnosti.